Meži zdaj. Pripravi! Šip, si materna! Srečno, gremo! Ti mi prvo pitro, leti zdaj naša pica, leti do... A moram res? Ja, no. 5 minut na sajta. Pa očala dol, tak da vidimo oke. Ja. Da robček na štivi. Ja, res ste me, v bistvu sem vedel, da se nekaj pripravlja sam nač, nisem pa vedel tako pa kaj, tako da sem tudi nepripravljen. Zagovor sem se pa
Vedel sem nekaj izčutil, da bom mogel teči, pa to. Ampak za govor sem pa čist nepripravljen. Tako da hvala vsem, da v bistvu vsem podpornikom biatlona, da ustrajate in da podpirate, da lahko tudi mladi fanti in dekleta naprej se ukvarjajo z biatlonom. Pa, zdaj sem vesel trenerske vode, se bom trudil, da bojo. To je to, hvala lepa vam. No. Misliš se pa zajokal, daj da vidimo ne solze. Cel je isto v glavnem. Ne vem. Ti hinde ti si. Ja, cel je pa to prava. Kaj je? Halo, za vse, kar je za slovenski biatlon naredil, tako da je več, kot to pa res ne moram se reči.